Malgaška ljudska pravljica. Pravljica o kameleonu z Madagaskarja. Kameleon, najhitrejša žival. Pred mnogo tisoč leti je bil kameleon zelo velika, močna in hitra žival. Od jutra do večera se je uril v teku. Vadil je po savanah, puščavah, po hribih in dolinah. Bil je hiter na kratkih in dolgih progah. Kmalu se je razvedelo o njem in njegova slava se je razširila po vsem Madagaskarju. Živali so se hotele pomeriti z njim, vendar nobeni ni uspelo. Vse je z lahkoto premagal. Bil je pač najhitrejši. Toda živali se niso mogle kar sprijazniti s tem, da je kameleon vedno prvi in da ostajajo drugi tekmovalci poraženi. Zato so klevu, svojemu kralju, poslale sovo. Milostljivi lev, dobri kralj, se je sova priklonila pred kraljem. Skliči vse živali sveta, da vidimo, katera je najhitrejša. O, tega pa levu ni bilo treba dvakrat reči. Izdal je razglas za tekmovanje, kot ga še ni bilo, kar zavrvelo je med živalmi od nestrpnosti. Na dan tekmovanja se je na prizorišču kar trlo živali. Prišle so od vse povsod. Tiste, ki niso tekmovale, so stale ob strani in nastopajoče spodbujale ter zanje navijale. Med tekmovalci je bil tudi kameleon. Vrana je zavreščala, kra, in na njen glas so se živali usule po tekališču. Tekle so in tekle, se spotikale, padale, brzele dalje. Ene so kmalo omagale in se vdale, druge pa se niso dale. Ustrajale so in se prerivale proti cilju. Prav vsaka je hotela doseči zmagoslavje in čast. Od sebe so dajale vse moči. Toda daleč pred njimi je tekel kameleon. Prvi je pretekel ciljno črto in ponovno dokazal, da je najhitrejši. Vsi navzoči so mu vzklikali in končno priznali, da je kameleon pravi zmagovalec, ki mu v teku ni para. Čestital mu je tudi lev, kralj živali. Kaj želiš za nagrado? Ga je vprašal. Tvojo željo bom sporočil stvarniku. Rad bi imel na sebi vse barve tega sveta. In rad bi, da bi jih spreminjal, kot bi sam želel. In res? Kameleon je dobil nešteto odtenkov. Barve lahko spreminja po mili volji, od zelene do rumene in rdeče in še in še. Zdaj je bil kameleon najhitrejši in šele pobarvit. To pa ni bilo dobro, kajti postal je tudi ošaben. Tako se je zgodilo, da je nekoč med tekom dirjal s preveč dvignjeno glavo in pozdravljal navijače. Ojoj, in zraven pohodil malega zajčka, ki je milo zacvilil in zajavkal. Ko je stvarnik slišal zajčkovo cviljenje, je zahteval, takoj pokličite tega kameleona. Tako je kameleon prišel pred stvarnika, misleč, da bo dobil še eno nagrado. Stvarnik pa mu je primazal klofuto in ga oštel, pazi, kako in kje stopaš. Od tiste klofute je kameleon zdaj sploščen. Oči pa neprestano vrti na vse strani, da ne bi česa spregledal. Od tedaj naprej ni več hodil na tekmovanja, niti ni več tekal. Stopati je začel previdneje. Ne samo to, včasih celo samo nakaže korak in zadrži tacov v zraku, šele četrtič resnično stopi. Zaradi take počasne hoje kameleon ni mogel več ničesar ujeti za podzob. Stvarnik ga je gledal in zasmilil se mu je tako shujšan in neroden. Zato mu je dal dolg jezik, da si z njim ujame hrano, saj si je z nogami ne more več. Kam te privede ošabnost, kaj?